Spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni znova po tednu dni v oddaji Ozadja. December je že dodobra tu, na polovici meseca smo že in tudi mesta so že vsa bogato praznično razsvetljena. Prvega moža, dobrega moža, ki obdaruje tako otroke kot tudi tiste malo manjše otroke, odrasle, smo že dali skozi. In preden nas natanko čez teden dni obišče v studiu sam Božiček, smo v goste povabili krške skavte. Tako so danes z nami Gašper Repše, Špela Črnič in pa Mitja Markovič. Lepo pozdravljeni. Dober dan. Uvodoma bi kar začela z najmlajšim, imam prav? Ja. Ja, najmlajši Gašper. Skavti ste najbolj poznani po tem, zlasti tu v krškem okolju, da prinesete luč miru. In ravno včeraj so potekali regijski sprejemi, tako da bo dejansko luč miru šla po vseh treh regijah, primorski, mariborski in pa ljubljanski. Komu vse pa vi prinesete luč miru, s kakšnim namenom? Ja, se pravi, po tem regijskem sprejemu je sprejem tudi v naši župnijski cerkvi na Vidmu, v cerkvi svetega Ruperta. Potem pa ponesemo še na vse sosednje župnije, se pravi, ponesemo jo tam v župnijo Leskovec, proti Leskovcu, pa vse do Senovega, Koprivnice, tudi v cerkvi ob Krki jo nesemo. Tako da je ta v bistvu naše območje, ki ga pokrijemo, je zelo veliko. V bistvu jo pa prinesemo z namenom, vsako leto ima luč miru neko poslanico v tem predbožičnem času in jo prinesemo v bistvu s tem namenom, da bi prinesli v domove in v župnije nekako to sporočilo poslanice, ki jo nosi ta lučka. Kaj pa, če bi se zgodilo, da med potovanjem lučka ugasne, da veter zelo zapiha? Se je to že kdaj zgodilo? Oziroma, če bi se, kaj v tem primeru storiti? Imate rezervne plamene? Načeloma s seboj nosimo rezervne plamene. Se je pa tudi že zgodilo, da je kdaj plamen zares ugasnil. Zdaj, kakor kdo verjame, ne? Ampak mi smo zavezani k temu, da točno ta plamen, ki je prižgan na domnevno votlino Jezusovega rojstva, prinesemo našim ljudem, ne? Zdaj pa to pač potuje dalje in takrat, ko je ugasnil, smo pač šli iskat ga k najbližjim možnim skavtom, ne? Smo imeli to srečo. Se je pa že enkrat zgodilo tudi, da smo ga sred nekih hribov nekje zgubili po poti, ne vemo točno, kdaj je ugasnil, ne? Pa smo se odpravili malo dlje, ljudem sporočili, da plamen pride malo kasneje, z zamudo. Tako da načeloma vedno stremimo k temu, da ga prinesemo v originalni obliki iz Betlehema. Skratka, raje pridete kasneje, pa s pravim plamenom, kot pa da bi malce pogoljufali. Tako. Vsako leto je zanimiva zgodba, ker plamen luči miru na nacionalni ravni skušamo prenesti tudi na take eksotične kraje, kot je recimo Kredarica ali pa včasih celo poskusimo na Triglav. In tam so pol celi izumi na kak način, ker tam je pa težko, ne, ker tam je pa res veter, mraz in vse ostalo do tja gor prinesti plamen, ne. No, ampak mi nimamo tako težke naloge tu, tako da je že Gašper povedal najprej po župnijah. Potem pa ponesemo plamen tudi tako po mestu, po različnih institucijah, podjetjih, na šole, v zbornice, v dom za ostarele. Tako gremo od vrat do vrat, z nekaterimi se vnaprej dogovorimo, pripravimo tudi program skupaj s tem plamenčkom, ponekod pa preprosto tako, da izročimo svečko, izrečemo lepo misel, kako zapojemo zraven in tudi na tak način skušamo prispevati k predprazničnemu in prazničnemu razpoloženju. Kot je že Mitja omenil, glede na to, da obiščete tako podjetja, društva, organizacije, je tole vendarle nekakšen drugačen način pristopa, kot pa, če pridete v gospodinjstvo, kjer prebiva družina. Naletite kdaj na odziv, ko dobite dejansko občutek, da oseba ali skupina, ki sprejme ta vaš ogenj, ni verna, se ne izreka odkrito za kakršnokoli verstvo sploh. In da pač luč miru, ki je asociacija za rimsko-katoliško cerkev, ki je asociacija za krščansko vero, ki je v Sloveniji najbolj razširjena, nekako ni sprejeta tako, kot bi si vi želeli in kakršno sporočilo tudi ta luč miru prinaša seboj.
Zdaj tako je, akcija sicer ima krščansko zgodovino, ta sega v leto 1986, prihaja pa zanimivo iz avstrijske televizijske hiše ORF. Tam se je to začelo. Bila je oddaja namenjena invalidnim otrokom in ti organizatorji so se odločili, da vsem tem, ki so darovali neka sredstva, ki so jih imeli, ali pa kakršnakoli sredstva, torej, da v zameno za to ne delijo nekih darilc, ampak so se odločili, da bodo dejansko prinesli jim plamen, prižgan nad votlino Jezusovega rojstva, ker je pa akcija že od vsega začetka namenjena otrokom, so se pa odločili, da bo tudi ta plamen prižgal otrok, ki je v tistem letu se še posebej izkazal z nekimi dobrimi deli. Tega se držimo tudi v Sloveniji, tako smo ga prinesli k nam, uspešno ga delimo že od leta 1991. Kar se pa tiče vprašanja, če se pri komu pozna, da je veren ali pa ne, se nam je že velikokrat zgodilo, ampak načeloma smo skavti iznajdljivi, bi lahko rekli, pa vztrajni. To sta dve naši posebnosti. Bistvo plamena ni, da smo mi katoliška, da smo mi pripadniki katoliške vere, ampak bistvo plamena je v miru. Mir pa si zasluži vsak človek in ga moramo deliti okoli, ne glede na versko pripadnost, ne glede na raso, ne glede na to, ali si sploh veren ali nisi. S takim sporočilom potem tudi pridemo med ljudi, jim to predstavimo, tako da načeloma se nam potem po teh besedah še ni zgodilo, da bi nas kdo zavrnil. Dobra iznajdljivost torej, ne? Seveda. Gašper, na tem mestu bi še vprašala, glede na to, da vas je kar nekaj, ki potujete širom zelo širokega območja za lučjo miru, ljudje verjetno vse različne stvari tudi povprašajo. A prejmete kdaj kakšna zanimiva vprašanja, naprimer, kako je ogenj potoval po avionu, a se je kdaj kaj posebnega zgodilo, a je kakšen požar nastal ob tem, ko se ogenj raznaša, kakšne takšne zanimivosti, ali pa če vas preprosto povprašajo o sami zgodovini, kar se tiče luči miru in potovanja iz Betlehema. Ja, so zanimive vprašanja. Največkrat res to, kako gre lahko plamen na avion, zaradi tega, ker vemo vsi, da so za avion in sploh medcelinska potovanja pač zelo visoki varnostni standardi in to ja, je dogovorjeno na avionu oziroma je to poseben let, na katerega gre lahko ta plamen, tako da v bistvu potem to niti ni tako nenavadno oziroma čudno, da se ta plamen potuje. Kje pa je prejšnja postojanka Špela, preden pride v regijske centre oziroma preden se v teh 3 regijskih koncih plamen razdeli potem posameznim skavtom, kje je tisti sprejem, ki je nekako še vedno oddaljen, ampak vendarle blizu? Ja, zdaj svetovni sprejem je bil 29 let na Dunaju. Letos so se organizatorji odločili, da ga prestavijo v Linz, se pravi še vedno v Avstriji. Je pa to že akcija, ki traja 30 let, letos je praznovanje 30. obletnice. Jo boste tudi vi kaj posebej obeležili? Bomo jo obeležili, ja, seveda. Z enim avtobusom se odpravimo skavti iz različnih koncev Slovenije, kdor želi se prijavi. Imamo pa tudi izbrane nosilce, ki prinesejo plamen luči miru. To sem povedala že prej, da so to otroci, ki si zaslužijo prejeti plamen z nekimi dobrimi deli ali pa če so recimo se še posebej izkažejo v lokalnem okolju, pri skavtih ali pa kjerkoli, kjer so vidni. In potem te nosilce izberemo, ker je več prijav. Potem pa se skupaj odpravimo v zgodnjih jutrnjih urah plamenu naproti in ga prinesemo v poznih večernih urah ali pa že na novo jutro v naše kraje. Mitja, bi dejali, da je ena od vrlin, ki odlikuje skavte, tudi skromnost? Ja, gotovo. Ena od ključnih, ja. Se ne nazadnje še to, kar je sinonim za skavtstvo, to, da vzameš šotor, to, da vzameš nahrbtnik in tam noter spraviš nekaj, kar je nujno, pa da čim več najdeš v naravi, tako gotovo je to ena od ključnih vrednot, ja.
poleg številnih drugih, katerim se trudimo vzgajati. No, to sem z namenom vprašala ravno zato, ker je naša dama Špela članica nacionalne ekipe, kar se tiče sprejema luči miru, in ker ljudje neradi sami sebe hvalijo, kaj to pomeni? Kakšno vlogo ima s tem Špela? Verjetno ste tudi v župniji, tudi kot skavti ponosni, da imate pripadnico z vidika celotne Slovenije v svoji ekipi. Absolutno, zelo ponosni. Ja. Tako je, mi smo kot skavti v Sloveniji organizirani na svojsten način in sicer smo vsi slovenski skavti, torej vseh 5000, nas je eno društvo. Sicer razdeljeni v lokalne enote, ki jim rečemo stege, ampak smo eno društvo. Ne samo zaradi takih projektov, kot je Luč miru iz Betlehema, ampak tudi ali pa predvsem zaradi enovitega vzgojnega načrta. Se pravi, mi se tako na nacionalni ravni dogovorimo za 3 letje, kaj bodo tisti temeljni vzgojni cilji, ki bomo zasledovali, skupaj oblikujemo glede na potrebe na terenu in potem tudi določene programska izhodišča pridejo iz tega centra. Mi, krški skavti, zadnja leta zelo aktivno sodelujemo, ne samo Špela v okviru stropa oziroma ekipe za Luč miru, recimo tudi naša sovoditeljica Tjaša je v izvršnem odboru recimo nacionalnega združenja in tudi v različnih drugih teh operativnih skupinah delujemo, tako da nismo zapečkarji, ampak naše izkušnje, ki jih imamo tu z delom in so zdaj že kar bogate po vseh teh letih, tako tudi delimo, da prihaja do čim boljših tako analiz stanja, pa potem tudi do čim boljših programov naprej, ki jih potem lahko tudi drugje uporabljajo. Mogoče ne bi bilo na tem mestu napak omeniti razliko, namreč marsikdo si predstavlja, da je biti tabornik in biti skavt eno in isto. So malenkosti sicer majhne, ampak neke skupne značilnosti in pa bistvene razlike pa vendarle so. Pa če mogoče samo to malce osvetlimo, preden nadaljujemo pogovor naprej o prazničnem. Ja, tako, ni ključnih razlik, se pravi, oboji smo skavtska organizacija, oboji smo vključeni v 2 svetovni skavtski organizaciji, ne, vsi delujemo na principu te več kot 100 let stare in v tem smislu dobro preizkušene vzgojne metode, mislim, vzgojno gibanje, ne. Tako, kar se tiče veščin, življenja v naravi, šotora in vse to, kar so prve asociacije, ne, na skavtstvo ali taborništvo, so podobne tudi, kar se tiče našega dela. Tako, tisto, kar je specifično za vsako organizacijo, je pa seveda tisti nabor vrednot, ki je recimo nekakšen temelj in recimo pri skavtih, pri nas, mi smo se zavestno odločili, da jemljemo vrednote iz krščanske tradicije. To je tisto, kar je specifično naše, ne. In posledično recimo v tem smislu, da mi zjutraj pozdravimo dobrega Boga, naši bratje taborniki pa to naredijo na en svoj način, ne. In verjetno sta tudi vidva z Gašperjem pristopila k skavtom preko verouka. Ja, začelo se je nekako tako, da je prišel na verouk en mlad župnik, ki smo ga vsi začeli vikati in potem je bil strašno jezen. Tako smo začeli. Potem pa je ta človek pokazal še mnogo drugih stvari, nad katerimi smo se vsi navdušili. Med drugim so bili to tudi skavti, ki so zdaj pomembna razsežnost naše župnije. Nas je pa navdušil tako, no, z zgledom, pa s tem, da je pokazal, to sem jaz to počnem, takšni so skavti. Ni nas rabil posebej vleči, ne. To tudi Mitja lahko sam pove, kako je bilo na začetku. Smo kar sami rinili v njegov objem, pa si želeli, da nam kaj pokaže. Kako je bilo pa z vaše strani, Gašper, kakšni so spomini na začetke, na prve dni, prva leta skavtstva? Ja, je že kar nekaj časa nazaj. Koliko? Ja, ne vem, 7-8 let, tam nekje. Ja, jaz sem začel malo kasneje in nisem se pridružil temu čisto na začetku, takrat, ko se je to v Krškem začel. Najprej se mi to ni zdelo zanimivo, pa so me pa v bistvu vrstniki pa prijatelji pritegnili in potem sem enkrat
se odločil, da se bom tem pridružil. Pol pa vidiš, da je to v bistvu ena super stvar, ki ti pomaga in ti marsikera izkušnja pri skavtih tudi kasneje pride v življenju prav. Ste se med seboj v tistem času, v otroštvu, prijatelji medsebojno pogovarjali tudi o luči miru, o tej aktivnosti? Ja, smo se, ampak iz veliko drugačnega vidika, kot se zdaj. No. Bolj združenja verjetno? Tako, takrat smo se bolj družili, bilo nam je fajn, ko smo po mestu to nosili in tako dalje. Zdaj pa je malo drugačne teme tečejo, ko se pogovarjamo o luči miru, ker smo itak smo odgovorni za to. Tako, in ste v tem času tudi osebnostno in duhovno zrasli. Verjetno pa to, da luč miru pripotuje iz Dunaja oziroma letos iz Linca v regijske centre in potem v župnije, zahteva določene organizacijske sposobnosti in spretnosti. Marsikaj se je potrebno pri skavtih v nekem lokalnem okolju tudi dogovoriti. In kakšne so te priprave, preden sprejmete iz regijskega centra luč miru? Kaj vse morate poskrbeti, kaj vse se je treba dogovoriti? Koliko časa vam dejansko sploh vzame, da vso to območje, ki ga imate namen prečesati, zato da date luč miru ljudem, da ta cilj in to željo izpolnite? Tako je, iz regije, recimo letos bomo mi smo Mariborska regija, bomo prijeli iz Prebolda. To je tako izgleda. Mi se že par tednov prej pripravljamo, ne? Moramo imeti nek lokalni sprejem za celo skupnost v naši župnijski cerkvi. To je naša tradicija. Ugotovili smo tudi, da so ljudje na tem zelo navdušeni in radi pridejo pogledati našo zgodbo, radi nam prisluhnejo in radi pa nesejo tudi po sprejemu plamen domov. Priprave na druge lokalne sprejeme so pa tako kar zahtevne. Dogovarjati se je treba z ogromno ljudmi, koordinirati urnike naše, urnike otrok, zbirati, kdaj bi kdo lahko, kdaj kdo ne bi, kje je najprimernejše, da nas je 5, kje je fajn, da je masa. Tako da priprave so kar naporne, tako psihično kot tudi fizično. Je pa tako, no, nekaj ljudi zadolžimo za to, potem pa vsi drugi priskočimo na pomoč, takrat, ko je, ne, mi smo ponavadi narejeni na zadnji čas v Krškem, ne. Ampak smo pa tudi ugotovili že, da nam gre zadnji čas vse dobro. In potem nam je do zdaj še vedno ratalo. Je pa tako, da tista 2 dni ponavadi, ko delimo po mestu, se razdelimo v več različnih ekip. Zdaj eni se odpravijo na Videmski konec, eni v Staro Krško, potem Leskovec. Načeloma se potrudimo, da smo na občini vsi skupaj ali pa na kakšnih osnovnih šolah, kjer je veliko otrok, da jim tudi njim pokažemo, da je lepo biti skavt, da je lepo tudi v tem prazničnem vzdušju prinesti luč miru, da jim malo povemo, o čem se gre, dobijo neko sliko približno o teh stvareh. Gašper, koliko pa vas je voditeljev, ki greste? Dejansko vaše delo je, če pogledamo splošno gledano, razdeljeno na tisto splošno med letom, ko delate z mladimi. Sedaj, ko je čas praznikov in ko je vaš glavni projekt Luč miru, pa je verjetno vaše delo z vidika mentorstva, z vidika voditeljstva tudi usmerjeno v to, da nekako koordinirate in urejate vse, kar se tiče prinašanja luči miru v domove in v podjetja, organizacije. Koliko vas je v tej ekipi, ki ste tisti, ki prinesete fizično ta plamen? Ja, zdaj tako, ne. Prej je že Špela povedala, da nas je ena manjša ekipa voditeljev, se pravi nekih 4-5 ljudi, ki to organiziramo, potem pa v bistvu vsi preskočimo na pomoč, si razdelimo, pomagamo. Tako fizično, ko pa prinesemo na sprejemu, je pa tako, da ponovadi pač nekdo prinese, nek ta nosilec. Drugače pa, ja, program pripravimo 4. No. Mislim, da pripravimo 4. Si pomagamo med sabo ali pa 4 koordiniramo, razdelimo delo, še na ostale, ker je tega res veliko. Potem se nam pa itak radi pridružijo otroci naši, ne? Torej izvidniki in popotniki. Zdaj, ker to med tednom nosimo,
in ker dobijo opravičilo z šole, niti ni tako težko. Ne? Mislim, radi pridejo Imajo zraven, motivacijo. Ja. Ne, pa tudi sicer to je tako zelo zabavno, to, ko greš po mestu s kitaro in to je dejansko tak lep happening, ne, lepo dogajanje. Tudi kulturno se udejstvujejo. Simpatično je in je fajn to iti po mestu in na koncu se usedemo še, popijemo sok in tako da je pol to tak 3 velike ekipe, to se gibljajo po mestu. Vse naredite v duhu prijetno s koristnim. Ja. A ste kdaj potegnili skupaj statistiko ali pa prešteli, v koliko domov, v koliko podjetij je bilo potrebno iti ali pa koliko ljudi ste razveselili s tem, ko ste prinesli luč miru? To bi edino po številu sveč bi lahko to, ker mi imamo tako, da si ljudje lažje ta plamen prinesejo. Lahko bi si sicer prinesli svoje svečke, pa prižgali, pa nesli domov, ampak so pri nas tako nekako navajeni, da vzamejo kar svečke, ki jih mi tudi pripravimo, imajo tudi tisti lep logotip lučke miru in tako in si potem kar tisto prižgejo. Tistih je pa koliko? 2500 jih je vsako leto, se pravi, naročimo, Vam jih kdaj zmanjka? razdelimo. Zmanjkali, mislim, da nam jih zaenkrat še ni, no. Hvala Bogu. Pač naročimo jih vsako leto kako več, zaradi tega, da nam pač raj kaka ostane, ko pa kaka zmanjka, ker je vsem boljš, da ostane, ko pa da rečeš ljudem, da nam je zmanjkalo. Skratka je pa res potem kar veliko število domov, nekaj to je vsak tak plamenček pride v eno hišo ali pa v firmo ali pa kam, ne, in se kar več ljudi duhovno pogrejo ob njej, tako da je kar na široko. Dobra dela upravljate. Kakšne so pa še ostale aktivnosti, ki jih v tem prazničnem času izvajate v skavtski organizaciji, seveda v povezavi z župnijo in v povezavi z mladimi, ki so vključeni med skavte? Zdaj posamezniki so vključeni ali pa smo vključeni v različne dejavnosti, tudi širše, tudi v različne institucije v mestu, jasno, ne. Tako v organiziranem smislu pomagamo, recimo pri nas imamo eno tako zdaj kar simpatično stvar, že nekaj let pripravljamo tako bolj dinamično, bolj sodobno bi rekli vsebino adventnega časa, zlasti adventne nedelje. To so taki res lepi dogodki, tako, kjer je, ne vem, pridiga pri maši, ne vem, uprizorjena v igri, kjer tudi pravljica spregovori, kjer tudi otroci sodelujejo s kitaro, zapojmo in tako. In to je veliko programsko-vsebinskih stvari, v katere se tudi mnogi skavti vključimo, pa tudi ogromno tehničnih stvari, recimo do tega, da je treba v cerkvi tudi več odrov pripraviti in tako naprej, kar nekako nismo ponavadi navajeni, ne. Pa še kakšne take drobnarije, ne vem, recimo zdaj je bila Miklavževa nedelja, pa smo v naši starejši skavtski skupini smo se odločili narediti take male paketke, smo spekli praznične piškote in jih dali not, opremili z lepimi mislimi, z lepim voščilom, pa še naše te skavtske zapestnice, ko znamo z vrvic delati, smo dali noter in smo potem naredili 100 takih paketkov in jih tako skrivaj pritrdili v cerkvi pod klopi, na ključne klopi in potem na koncu maše smo rekli, da je Miklavž nekaterim pustil in smo taka drobna stvar, ampak tako se prav začuti v cerkvi eno tako prijetno razpoloženje, ki nastane z, ne vem, s tistimi 3 piškoti, ne. Če je v ozadju ena taka lepa zgodba, je včasih mala stvar čisto dovolj, ne. Pa še veliko takih drobnarij, ki jih počnemo, ne. Lansko leto ste pa prvič uprizorili tudi žive jaslice. To je bil poseben dogodek tudi zato, ker ste ga sami izvedli prvič, je tako? In kako je to bilo? Kako ste se lotili projekta, za katerega dejansko niste vedeli, kako ga speljati, nikoli še niste pripravljali česa podobnega, ste se pa potrudili, da je bilo vse odigrano tako, kot je potrebno, še celo angel je priletel, malce adrenalinskega elementa ste vključili. To je tudi ena taka posebnost, ki vas nekako odlikuje, da ta praznični čas, sicer lanski, letos se za to niste odločili, ampak lansko leto ste pa naredili nekaj posebnega, nekaj drugačnega. Ja, priprave so pri vseh drugih decembrskih bile naporne lani. Je bilo tako, da smo bili razdeljeni v različne skupine. Največji del so prevzeli naši klanovci, to je najstarejša skupina naša, se pravi srednješolci. Oni so potem nekako domislili, kako bi zgodba tekla o živih jaslicah.
kaj bi bolj izpostavili, kakšne zgradbe bi recimo postavili, ker kot ste videli, smo imeli tudi svoje skautske zgradbe s svojimi vezavami. To, kar ste prej omenili o angelu, ki je priletel, to so bile tudi posebne priprave, večurne, celodnevne, zato da je lahko enkrat poletel, ampak mislim, da se je vsem nam splačalo. Zabave na preteka. Ne? Zabave ogromno, ja. Spomnim se, da je bilo tudi zelo mrzlo in smo zamrzovali tam in nohtali takole. In elektrike je zmanjkovalo. In tako, veliko stvari je šlo narobe, prvič smo delali to stvar. Naučili smo se nekaj novih stvari, recimo kakšne druge komunikacije, tudi z drugimi ljudmi iz lokalne skupnosti. Ampak vseeno so bili pa odzivi dobri, Odzivi so bili pa strani zelo krajanov, ki so pozitivni, vas ja. prišli pogledati. Zelo pozitivni odzivi. Bili so navdušeni, rekli so, joj, pridemo naslednje leto spet, ne, smo rekli, ja, mogoče mi tudi. In zakaj letos ne? Ja, se o tem smo se pogovarjali, ne. Gotovo bomo še to delali, ker je zanimiva stvar. Smo pa tako čisto pošteno razmišljali, da pač skauti naredimo neko stvar, tudi če se bomo jo potrudili narediti drugače in jo bomo naredili drugače bo še vedno na skautski način in verjetno ne bi imelo smisla, da je zdaj 2 leti na skautski način, smo rekli letos odstopimo to nekomu drugemu, pa bo potem spet na skautski način, ker sprememba vedno razveseli, ne, kot so rekli že stari Latinci. Ne, tak da. Nimamo nikjer za prespat. Ko bi se dal v vaši hiši najdeti kakšno prenočišče, lepo prosim, no? Vse smo polni, ni prostora, oprostite. Vejte, gospod, vse ni problem, sam da je za njo plac, bom jaz od zunih spal. Gašper, katere so pa še mogoče ostale aktivnosti, ki jih v decembru pripravljate, tako za mlade, kot mogoče za tiste malce starejših generacij, nekateri izdelujejo adventne venčke, Mitja je že omenil peko piškotov. Skratka, praznični čas ponuja nekako več možnosti za kvalitetno, zabavno, zanimivo preživljanje prostega časa v tem duhu, da nekoga razveselite. Kako k temu pristopate skauti? Ja, zdaj določeni posamezniki, določeni ljudje, ki smo tudi pri skautih, se vključujemo v to, v bistvu, da pomagamo v naši župnijski cerkvi, ko se postavljajo jaslice, se pravi, pomagamo pri tem. Ponovadi sodelujemo tudi z domom starejših občanov, jih obiščemo, oskrbovance in malo popestrimo večer, popoldne. Tako, v glavnem to, pa tisto, kar je že Mitja prej naštel. Ob tem pa še vedno imamo mi seveda redne naše vzgojne srečanja tedenska, pač, ker to je še vedno, mi smo še vedno v prvi vrsti vzgojna organizacija, ne. To je naše temeljno poslanstvo. Taki projekti, čeprav v kakem trenutku izgledajo, da je to glavna okupacija, ne, se zelo trudimo, ne, da se s tem ukvarjamo, ampak da vedno še usmerimo tisto svojo glavno pozornost v to, pač, kar je naša temeljni namen. Pa vas ljudje, ki nekoliko spoznajo vaš način delovanja, pogosto dajejo skupaj v koš skauti in župnija, skauti in vera. Ali je to nekako vseeno zamejeno, je to tesno povezano, kakšen imate občutek? Zdaj, to je odvisno, tako kot sem že prej povedal, ne, različni stegi imajo tu seveda različno tradicijo, kako so sprejeti tudi od župnijskega okolja. Zdaj, pri nas je že od vsega začetka je bilo to samo po sebi umevno, ponekod je vprašanje, ali bodo skauti imeli prostor za srečevanje v župnijskih prostorih. Ne, pač pri nas to nikoli ni bilo vprašanje, ne. Jaz osebno, jaz sem pač začetnik skautstva, tu pa niti ni bila to moja pobuda, ne. Takrat, ko sem jaz prišel sem pred 14 leti, je tu ena skupina mladih, takrat, ki je vedela, da sem jaz skautski voditelj že bil prej v Mariboru, nekoč kot študent, pa potem v Slovenskih Konjicah, so me prišli nagovoriti, da bi se mi tudi tu igrali skaute, ne, pa jaz seveda najprej nisem bil tako zelo navdušen na tem, ker se zdaj ste malo že začutili, ne, tu gre za eno tako veliko stvar, ne, za eno zelo domišljen sistem, tudi izobraževanja voditeljev in vsega ostalega, ne. Ni nič prepuščeno naključju. Ne. In je težko, da to en človek kar tako začne, ampak ker je bila tam tako močna ta podporna energija, smo rekli, ok, no pa se dajmo probati igrati skaute, ne. In je potem, ja, in dejansko tisti ogenj, ki sem ga jaz sicer celo malo na začetku skušal gasiti, ne, da bi najprej temelje drugje vse postavili, je potem še bolj zagorelo in je potem seveda kmalu nastala ekipa voditeljev, ki so se tudi
tudi šli izobraziti na nacionalno raven in tako. Tako da pri nas je bilo vedno samoumevno, ne, da se skavti tu ne bodo spraševali, a imajo prostore na razpolago, infrastrukturo in vse druge stvari. Ne. In posledično seveda tako je skavtsko delo, skavtska vzgoja, vsi ti projekti so, tako kot je že Špela povedala, ena od zelo pomembnih stvari tudi župnijskega okolja. Ne pomeni pa to, da bi bil to, ne vem, da bi bila vera pogoj, da nekdo, mi smo že tudi sami imeli člane, ki so šli skozi našo vzgojo, ki niso bili kristjani. Ne? Gašper, če se ne motim, je tak primer, ne? Si dejal? Ne, Gašper je povedal, da ni pri veruku spoznal. Nisem prek veruka. Se pa je zgodilo tudi, recimo, da nekdo ni bil niti krščen, niti ni prejel zakramentov, je pa prišel v vašo družbo in se je kasneje odločil za pristop v krščansko vero. Niti ne vsi, ker ni obvezno. Ni obvezno. Se pravi, nekdo je lahko skavt, preprosto, če je pripravljen sprejeti pač ta način vzgoje, ali pa recimo najprej seveda njegovi starši, če se pridruži že kot volčič, ne. Ni pa pogoj, da je nekdo kristjan in tudi ni nujno, da bi potem postal kristjan. Imamo zgodbo recimo nekoga, ki je skavt z vsem srcem, z vsemi veščinami in vsem, pa ni bil in ni postal kristjan. Imamo tudi kako lepo zgodbo, ne vem, nekoga, ki ni bil, pa se je seveda ob skavtstvu navdušil tudi za te vrednote in je recimo lani smo imeli eno lepo zgodbo, ko smo imeli, ne vem, prvo sveto obhajilo na Libni gor pod enim češnjevim drevesom, ker smo imeli tako skavtsko mašo, ker je ena punca tako pri skavtih odkrila vero in si je zaželela in smo tam naredili samo za njo praznik, ne. Tako da različne lepe zgodbe imamo, ne. Smo pa tako res, tako odprti. Tako kot sem že povedal, ne, naša odločitev na nacionalni ravni je, da črpamo vrednote iz tega bazena krščanskih vrednot, ne, smo pa odprti za vsakogar. Ne. Kar se pa tiče sicer širše gledano, ne, ker skavti smo svetovna organizacija, duhovna razsežnost je pač ena od ključnih razsežnosti človeka, ne. In Baden Powell, naš ustanovitelj, je tako nekako kot eno temeljno vodilo postavil to, da je predlagal, da neka nacionalna skavtska organizacija sprejema vrednote iz tiste vere, ki je tam prevladujoča. Ne, tako da v svetovni ravni poznamo seveda poleg katoliških skavtov tudi, ne vem, hindujske skavte, judovske skavte. Ja, tako, različne vere. Ja, tako. Dejansko se skavtstvo prilagodi tisti religiji, ki na tistem območju deluje, oziroma je najbolj razširjena. Tako, ja. Mitja je omenil nekaj vrednot, ki so črpane iz krščanske vere. Če bi nekako pogledala sebe, glede na to, da ste se pridružila kot otrok oziroma kot mladostnica skavtom, katere vrednote je zaželeno, da skavt ima, katere tekom svoje vključitve v skavtsko organizacijo pridobi, katere so tiste značajske lastnosti, ki se nekako pri otroku, pri mladostniku potem izoblikujejo, da so mu popotnica za življenje? Mi načeloma dobimo k skavtom otroke, bi lahko rekli, iz vseh vetrov, ne? Iz različnih družin, z različnimi zgodbami, z različnimi srci. In to je tudi za nas recimo zelo težka naloga, ne? Vse to nekako ujeti v eno skupino in delovati znotraj nje in delovati uspešno. Mi načeloma stremimo k temu, da so naše vrednote tiste bistvene, ljubezen, prijateljstvo, odkritost, odpuščanje. Velikokrat se nam zgodi, da recimo pride kak otrok, pa tudi mi imamo med voditelji že take izkušnje, ko smo prišli k skavtom, da so recimo razbite družine, da nimajo takih vrednot, da recimo so pozabljene, da tudi otroci recimo ne vidijo svojih kvalitet, svojih sposobnosti, svojih talentov. Spomnim se, da vedno, kadar na začetku imamo neke aktivnosti, pa rečemo, zdaj pa bomo napisali nekaj svojih talentov, ne? Pa rečejo, jaz pa nimam talentov, ne? In se trudimo, da sproti odkrivamo vse tiste njihove lastnosti, jih tudi pohvalimo, rečemo, to si pa dobro naredil, ne? Ti si pa čudovit v tej stvari, daj pa ti pa to naredi, ker ti gre pa res dobro, smo opazili, ne? Tako da sproti vsak otrok odkriva neke svoje talente, poskušamo mu pomagati odkrivati neke druge razsežnosti ali pa mu dati neko
oporo, ki je recimo drugje ni dobil, ne, pa da jo recimo dobi pri nas. Čist pri vsakem otroku je drugačna zgodba. Čisto vsakega otroka je potrebno vzeti individualno in ga tudi tako obravnavati in mu dati najboljši in najbolj odkrit del sebe. Ob vsej različnosti pa tako verjetno, če bi povprečje gledali, pa mislim, da so skavti ali pa tisti, ki pridejo k skavtom, tako v povprečju malo bolj živahni, tako polni življenja, to radi v naravi, akcija, adrenalin in take stvari, to pač kar je skavtstvo. Včasih otroci sami čutijo, da je to, pa pridejo za to. Včasih celo starši čutijo, ko poznajo svojega otroka in vidijo, da bi mu to prišlo prav, ne, pa prav starši ga vzpodbudijo, pa nam povejo, ne, vi boste znali, ne, v tem smislu. Ne. S pravimi pristopi do otroka. Kot je recimo Špela omenila, da se odkriva talente, ki jih otrok morda sam še ni odkril. Verjetno tudi voditelji pri vašem delu odkrijete kakšne talente, ki ste jih nekako morali razviti, zato da lahko uspešno delate z njimi. Kateri so ti talenti, katere organizacijske lastnosti, katere značajske sposobnosti ste morali tudi vi razviti, da ste otrokom lahko za vzor? Je kar težko vprašanje, verjetno. Ja, v bistvu je. Verjetno potrpežljivost je tista, ne? Ker so otroci le živahni, imajo različne karakterje in je verjetno potrebno, tako kot je Špela rekla, do vsakega po svoje pristopiti in izkazati veliko mero neke vztrajnosti, poslušati. In se s tem tudi vi kot voditelji verjetno učite. Ja, in smisel z tega, da si kot voditelj, ne, mislim, to gre za zelo veliko odgovornost, ne. Ne vem, mi imamo v eni skupini, ne vem, izvidnikov 50 otrok, ne. To je zelo velika odgovornost, ne, skrbeti za njihovo vzgojo, za njihovo rast. Tako da že sam pri sebi moraš biti ena izgrajena osebnost, ne, iti skozi neke procese, si neko vprašanje odgovoriti. To, kar sem že prej povedal, ne, se udeležiti seveda tudi ustreznih izobraževanj na nacionalni ravni, ne. Zelo skrbimo za sprotno oblikovanje, recimo mi imamo 3 starostne kategorije skavtov in posebno skupino voditeljev in mi se isto tako srečujemo in isto tako skrbimo za svojo rast, da drugega podpiramo, da skupaj evalviramo stvari, ki jih delamo, da si povemo, kje nam je uspelo, kje nam ni uspelo, na katere stvari moramo biti pozorni, skupno načrtujemo, ne, to je zelo pomembna stvar, ne, se pravi, da je tako timsko ozadje, iz katerega potem mi naprej delamo v posameznih skupinah, ne. Tako da to je cela vrsta stvari, na katere moramo biti pozorni, ne. Gašper, če bi nekako primerjal ta odnos med skavti, ki so vaši varovanci, ki so vaši mladi, ki se šele izoblikujejo v tiste prave skavte, kakršni ste vi v današnjem času, pa sebe, če bi pogledal. Je ta odnos, ki ga imate med sebojno zgrajenega, tak avtoritativen, imajo neko strahospoštovanje ali je večji poudarek na tej zabavi, druženju, prijateljstvu? Kakšno vzdušje vlada pri vas, kadar se srečujete? Ja, v bistvu mora biti eno z drugim, ne, mora biti prava mera strahospoštovanja, če temu tako rečemo, ali pa temu reči avtoritet. In pač tudi neka zdrava mera, se pravi, tega medsebojnega druženja, rečemo tem, igranja ali pa kakorkoli. Zaradi tega, ker še vedno mora nek red biti, tudi pri skavtih. Skavti v bistvu imamo nek svoj red, ga želimo tudi držati. Najbolj v bistvu pride do izraza v tej srednji starostni skupini. Hkrati pa mora biti še vedno, ne more biti to kot, ne vem, vojska, še vedno nismo mi vojska. In mora biti tudi igra, zabava, smeh, vse. Sprav je dobro rekel Mitja, da ko so ga njega pripričevali, dajmo se igrati skavte, je res en velik del druženja namenjen igri. Tako je. Ja, se to je naš ustanovitelj celo rekel, ne, da skavtstvo je velika igra življenja
In tako v bistvu tudi se igra ima tako ogromno, ne samo po sebi, če je dobro oblikovana in mi tako, ko imamo igro, vemo, zakaj se igramo neko igro, ne. Se pravi, vsaka igra ima, ne vem, se učiš spoštovati pravila, se učiš, ne vem, sprejeti poraz, se pravi, cel kup nekih zelo življenjskih stvari je tudi v igri noter, ne, tudi ko se vsi smejimo, je to še vedno vzgoja, ne, pravzaprav. No in sedaj, da ne bomo samo govorili, bomo si pogledali skupaj posnetek, ki je nastal pred nekaj leti in prikazuje vaše delo. Danes sicer največ govorimo o prazničnem času, spregovorili smo o luči miru in o živih jaslicah, ki ste jih uprizorili lani. Sedaj pa bomo si vzeli nekaj trenutkov, da si oddahnemo, da malce odpočijemo glasilke in da gledalcem pokažemo, kako so skavti sicer združeni v zabavi, v učenju, v pridobivanju spretnosti, tako za življenje, kot tudi za njihov vsakdan. Poglejmo, kakšen posnetek prikazuje njihovo dejavnost. For my people in the front, in the nosebleed section. This is for the headsets, loving the mix. My people in the front, all covered in spit. Batters in the box, suffer the pitch. Hilltop hoods, up in this bitch. And we're the punk leaders, punks you can't beat us. We bump and pump meters, we drunk, you chumps need us. So jump with us, down the front if it's your flavor, come get drunk with us. This life turned out nothing like I had planned. By now I should have had some land, some money in my hand, round about 50 grand, but I got nothing. I write rhymes on the bus, I keep suffering. Fuck the lines of the dust, you keep sniffing. That shit is for the punkos, this shit is for my bros, my people in the front row. Around, faces I know, I fell in love with the people in the front row. You know I looked around, faces I know, I fell in love with the people in the front row. Check it out. I got hip-hop taste buds. I wanna hear that bass when I make love. Wanna hear some lyrics when I wake up. Write rhymes to get me through a breakup. Žal se moram posloviti. Rough up whiskey straight, no chaser. Went through 50 breaks, no favor. Till I found this one and made the bass hook with the drum. My savior, I come back, tongue that sharp like a thumbtack. Čau, Mitja, imam eno dobro pa eno slabo novico. Kjer bi najprej slišali? Ok, dobro. Dobro je, da je tle signal, ki so zelo dobra. Slabo je pa, da smo se tle nekaj izgubili. In v bistvu je zelo tak čudno. Tle ena lipa raste, pozor, pa bukva je ena, a ja, pa pred ene kako urco smo šli mimo ene bajte. Zravi pa znak za omejitev 30. Ja, pa tle stojimo, mislim, na eni strani vidim potok, na drugi pa reko. People don't complain if suffers in here and you in the front row or covered in beer and club bonus don't say the place is wrecked, it's your fault. If the roof is on fire, it's an electrical fault. Man, I bet you will bowl when I bring it live like Friday night footy in my hoodie, I can hide out. Mene kar skrapa, jaz smo med dve, da slišala, pa me se zdi verjal, ko nas priješi iskat. With me, honey, I got like $500,000 with Monopoly money. There's no stopping me, honey, so you can take my hand, we can land the beach and count my grains of sand. Take a plane to Japan and drink sake with the mafia. Fly to Libya for some Bacardi with Gaddafi. Dinner date followed by a funk show. We rip off the tops and jump around in the front You know I row. looked around, faces I know, I fell in love with the people in the front row. You know I looked around, faces I know, I fell in love with the people in the front row. Put me here and I'm all yours, not for the money and it's not for the applause, no. It's for the nosebleed section. You know I looked around, faces I know, I fell in love with the people in the front row. You know I looked around, faces I know, I fell in love with the people in the front row. Izbili
Kot smo videli v posnetku, obrazi so isti kot ste tule, le da ste malce mlajši, a ne? Malce je podoba spremenjena, ampak vaše nekako tiste vrline in tista vodila, ki jih upoštevate, so pa ostala ista, ne glede na to, da je nekaj let preteklo, odkar je ta posnetek nastal. Pa bi kar na tej točki nadaljevala, Gašper, skavti, taborniki, vse skupine, ki se nekako ukvarjajo s preživetjem v naravi, s tem, kako z minimalnimi sredstvi zadostiti temu, da preživiš. To je tudi ena od zanimivosti v življenju, da se znamo s skromnostjo spoprijeti, da ne stremimo vedno k tistemu velikemu, bogatemu materializmu. Je pogosto med ljudmi asociirana tudi preko dokumentarne oddaje. Bear Grylls je tisti znani preživelec v naravi, ki okuša različne živali, se podaja na različne zelo ekstremna mesta. Pa me zanima, a se čuti potem tudi pri vaših skavtih vpliv recimo take oddaje, glede na to, da v današnjem času mladi res več posegajo po moderni tehnologiji, po računalnikih, po televiziji in je mogoče skavtstvo in preživetje v naravi prikazano na malce drugačen način, kot je bilo včasih? Ja, je, vsekakor je povezava, oziroma mladi najdejo povezavo med takimi oddajami o preživetju v naravi. Konec koncev je tudi ta glavni lik, oziroma Bear Grylls, skavt, je bil svetovni skavtski načelnik in mladi potem najdejo neko povezavo med življenjem v naravi, sicer to so zdaj nekaj, on prikazuje tam ekstreme, mi se takšnih ekstremov na skavtih ne gremo. Ne okušate kakih posebnih živali? Ne okušamo posebnih živali. Tako da, ja, je pa vsekakor noč preživeti v bivaku, ki si ga sam postaviš iz naravnih materialov, je v bistvu konec koncev kar približek tistega, no, sicer ni zdaj to enaka stvar, je pa izkušnja v bistvu zelo zanimiva, no. Tako da v bistvu, če ne probaš, ne veš, kako je živeti oziroma preživeti nekje v divjini, pa je lahko to v bistvu zelo blizu civilizacije ali pa nekje na drugem koncu sveta, no. Je dovolj že to, da nimaš modernih pripomočkov, kot so telefon, ogenj, in vseh pripomočkov, ki dejansko bi jih v danem trenutku potreboval, da bi recimo si zakuril ogenj, da bi si postavil neko zavetje, karkoli. Tako, že v bistvu to je dovolj, da marsikaj ugotoviš, odkriješ, kak nam je v bistvu luštno, fino in v kakem obdobju živimo. Ja, in to je zanimivo, fajn je tam biti. Nam je tudi recimo inspiracija, spomnim se, enkrat smo na zimovanju smo imeli starejšimi skavti to, prav eno delavnico, ki smo rekli Ultimate Survival in smo sredi zime, minus je bilo, pomrznjeno je bilo in mi smo po reki Mirni bredli, tako kot on, z rukzaki gor v kratkih hlačah noter. In je carska stvar to, ne. In je super tista izkušnja, tako kot je pa Gašper rekel, ne, koliko pa prideš domov, pa znaš res še veliko, veliko bolj ceniti tiste stvari, ki sicer jih imamo za samoumevne, ne. Pa tudi druge stvari, ne, tam mi si seveda sami moramo skuhati na dobro in kar skuhaš, poješ, če zažgeš, pa če zažgano poješ in tako naprej, ne. In potem znaš tudi malo bolj ceniti tisto, kar potem mama doma skuha, ne, in manj ozvihaš, ne, kot sicer kdaj. Je veliko dobrega potem, ko se vrnete iz takih izkušenj. Katere pa sicer tudi spretnosti razvijete, kadar greste tako, kot je Gašper opisal, da greste v naravo, postavite bivak iz naravnih materialov. Tukaj je potrebna velika mera iznajdljivosti. Tudi kar se recimo učite na vaših srečanjih, kakšen vozel narediti, takrat zelo prav pride verjetno, pa še kakšna druga spretnost tudi. Ja, drži. Vse take stvari, kar se tiče življenja v naravi, ne, se pravi, ja, šotor postaviti šotor brez šotora, ne, se pravi bivak, ogenj zakuriti, tudi če nimaš žigalic in tako naprej, skuhati si, ja, most si narediti čez reko in tako naprej. Je vrsta takih stvari, pa niso toliko same sebi namene, sej ravno to, ne, znajti se,
ko nečesa nimaš, pa želiš vseeno cilj doseči, to je spet vzgojna stvar. Kolikokrat nam neki stvari zmanjka, jih nimamo, pa če človek nima take izkušnje, pa se reče, ne morem nič narediti, če tega nimam. Kakšno vlogo ima pa tu timski duh, glede na to, da vedno delate v skupini? Se zelo pozna, da recimo nekdo ni tako tehnični tip, pa se nekdo drug malce bolj znajde, pa mu predlaga, pa dajmo tole skupaj. Kako pride do izraza to medsebojno sodelovanje? To so fantastične zgodbe, sploh pri izvidnikih, to je ta osrednja skupina, tam imamo vode, mi temu rečemo, to so male skupinice, približno 5, 6, 7 fantov ali deklet, ki imajo svoje funkcije, svojega vodnika, svojega kuharja in tako naprej, že v osnovi, ločeno glede na sposobnosti in talente posameznika, ampak najbolj zanimive so potem zgodbe, ki se dogajajo med vodi, ko nastanejo razni pakti, ko fantje grejo puncam drva sekati, noge kuriti, punce fantom, nekaj kuhati in tako naprej. Ja, to so fantastične zgodbe. Se pravi, malce si pomagajo, tudi glede na to, kateri spol je pregovorno za neke stvari boljši oziroma lažje izvaja. Seboj ste prinesli tudi vašo glasilo, glasilo župnije Videm ob Savi, ki je ob jubilejni 10-letnici doživela oziroma uzrla luč sveta. In ko sem tole malce vmes listala, sem zasledila, da imate zelo zanimiva imena. Poleg svojih teh klasičnih, seveda ime, kot so vam ga nadeli starši in primek, ki ga nosite po očetu večinoma, imate zraven zelo zanimivo kombinacijo značajske lastnosti in živali. To poimenovanje je sicer značilno pri skavtih, ali je to vaša posebnost tu v krškem okolju? Kako je s tem? To je značilno za skavte. Vsi skavti imamo znotraj tega voda, kot je prej Mitja povedal, eno svoje ime. Zdaj mi v Krškem smo se odločili, da bodo to slovenske živali. Tako da tudi noter ste lahko opazili, da so v bistvu poimenovane slovenske živali. Se pravi, če si član nekega voda, ki ima ime recimo sokoli, potem si sokol. Znotraj voda so pa otroci, ki pa dobijo potem ime po nekem svojem izpostavljenem značaju ali pa neki posebni lastnosti. Recimo pozorni sokol, ali pa, ne vem, razigrani viharnik, to je Mitja. Se pravi, pokaže nek del tebe, ali pa mogoče včasih, če je otrok še v odkrivanju samega sebe, se voditelji odločimo, da mu damo neko ime, o katerem je dobro, da se recimo še razvije, in potem postane to. Nekaj, kar začutimo v njem, v njegovem značaju, potem tisto izpostavimo in je zanimivo, kako se ravna z leti po tem svojem imenu. No in sedaj vas bom vse tri postavila pred izziv, da se boste predstavili s klasičnim imenom in priimkom in še skavtskim, pa malce tudi razložili, kako ste do tega imena prišli, kaj predstavlja, koliko je resnice v njem, da malce tudi gledalci začutijo, kakšna so ta poimenovanja v vaši organizaciji. Kar začnimo. Jaz sem ga najprej dobil, jaz sem Mitja, torej razigrani viharnik. To je moje ime, ki sem ga dobil že, ko sem bil še skavt v Mariboru. Ne sicer pri izvidnikih, ker takrat še skavtov ni bilo, ko sem jaz bil toliko star, da bi lahko bil izvidnik. V klanu, torej v tej starejši skupini, ta se je enako imenovalo, kot je Špela razložila, viharniki, pa ne oni tisti suha debla, ampak ptiči viharniki, gorski ptiči, drzni ptiči, ki letijo in tako dalje. Se ne ustrašijo, ne? Tako, meni je silno všeč to ime. Razigranega, tako so me pa začutili pač drugi člani tega klana v Mariboru, tako da ja, nekaj otroškega je treba ohraniti tudi kasneje, tako da mi je zelo všeč to ime in me navdihuje. Jaz sem Špela, sicer pa neverjetna Boborovka. Vod Boborov smo ustanovili dekleta v Krškem, ko so se prvič formirali vodi pri nas. Neverjetna pa zato, ker takrat še nisem bila tako zelo neverjetna. To je točno tisto obdobje, ko še sama nisem prepoznala svojih talentov in sposobnosti. Se pa strinjam, da se je z leti zelo, zelo razvila moja neverjetnost in jo tudi opravičujem danes. Ja, bo kar držalo. Ja.
In še za konec, Gašper. Ja, torej, moje skavtsko ime je pa Vestni Gams. V bistvu Gams je tudi vod, ki je že od samega začetka v Krškem. Vesten, drugi so me prepoznali kot Vestnega. Zdaj, če sem to upravičil ali nisem, bojo drugi povedali. Težko sam sebe ocenim. Tako da, to je to. Lahko mi jaz Špelo pohvalim. Hvala. Mitja, poleg tega, da ste skavtski voditelj, vas marsikdo pozna ali pa tudi ne kot videmskega župnika. In kljub temu, da je nepošteno in mogoče tudi težko vse metati v isti koš oziroma posplošiti, bi vseeno postavila vprašanje, kako bi ocenil neko splošno duhovno življenje skavtov, ki so vključeni v organizacijo na Vidmu. Oziroma tudi strani tistih, ki so mogoče z vami povezani, ker je le nekaj posebnega. Ste drugačni kot taborniki, drugačna energija se pretaka in mogoče kot človek, ki se poklicno ukvarja z duhovnostjo, z duhovništvom, ste pravi naslov, da tako oceno, čeprav je to malce nehvaležno delo, vseeno podate. Ja, v bistvu bi podpisal tisti prvi del vašega vprašanja, da je pri taki stvari je res težko dati na splošno oceno, ker to je pač tako, ne, mislim, tak odgovor je individualen za vsakega in še tam je tako, ne, nekaj je družine, iz katere izhaja, nekaj je nek moj prijateljski krog, v katerem se družim, nekaj je izkušnje, ki sem jo sam dobil in tako naprej. So to res zelo, zelo različne zgodbe. Jaz sem tako človek, ki gledam pozitivno na to. Seveda vedno, tu ko gre za vprašanje duhovnosti ali pa religioznega življenja in tako naprej, ne pa sploh Evropo, pa tako tu velikokrat zapademo v tisto skušnjavo, ne vem, jamranja, želeli bi si, da bi bilo drugače, da bi bilo boljše, da bi se namesto vseh teh potrošniških stvari, v katere smo zagledali, ne samo otroci in mladi, s katerimi se mi ukvarjamo, ampak tudi ali pa še bolj odrasli, ne, da bi bili bolj pozorni na samega sebe, na svojo duhovno rast, na vrednote, na odnose in tako naprej, ne. Ampak, ne vem, če človek jamra in si samo želi, da bi bilo drugače, pač nič ni drugače, samo malo dušen postaneš. Jaz pozitivno gledam, jaz sem vesel vsakega napredka in nam je res tako, res velik navdih gledati posameznike. Imamo res take čudovite zgodbe, recimo, ne vem, posameznike, s katerim smo se res načrtno ukvarjali in potem, ko pogledaš, ne vem, takega otroka pred 4 leti, ko je prišel k skavtom, ali pa danes, pa vidiš neverjetno razliko, pa ti recimo starši rečejo hvala za to. To je tisto čudovito in to se mi zdi veliko lepši odgovor kot nek posplošen odgovor, ki bi verjetno tudi v našem primeru mogel biti malo dušen. Ne pa bi bilo škoda, da bi bilo, ne. Sta tudi vidva, Gašper in Špela, doživela, da so starši pristopili k vama in izrazili neko hvaležnost, ker so opazili, da je njihov otrok postal boljši, odkar je pri skavtih? Ja, pride kdaj kakšen starš, se ti zahvali, zato ker pač je otrok lahko pri skavtih, ker mu to v bistvu tudi omogočamo, tako da ja. Ja, pomembno je, da tudi staršem predstavimo, kaj mi počnemo, ne? Ker večina staršev se v bistvu sploh ne zaveda, kaj pa mi delamo, ne? Otroci pridejo domov, nimajo časa razlagati, ne? Kaj se dogaja tam, in zato večkrat tudi ne prepoznajo našega dela, ne? Ampak z leti se to spreminja, rastemo skupaj s starši, tudi starši se zavedajo naše vloge, tudi pri vzgoji njihovih otrok, tako da čudovito sodelujemo skupaj, lahko rečemo, ne? In zelo veseli smo tudi, da nas lokalno okolje prepoznava kot bomo rekli, kvalitetno vzgojno organizacijo. Seveda se prijavljamo tudi na ne vem, razpise, ki jih ima lokalna skupnost, ne, na področju vzgoje mladih in tako naprej. In tudi tam potem prepoznavajo in nam je tudi to dragoceno, ne, ta odziv, ta feedback, ne. In glede na to, da smo sredi prazničnega časa in da smo danes največ govorili o dobrem, o pozitivnem, seveda ne moremo oddaje lepše zaključiti kot to, da nekako podelimo misli z gledalci, kakšno je nekako sporočilo za prihajajoč božični čas, ki bo prihodnji teden v polnem razmahu v naši sredi.
Kakšne so želje, tako recimo za samega sebe, za posameznika, za družbo? Kakšno je tisto sporočilo, ki ga nekako nosi vsak izmed vas v sebi in bi ga želel tudi ponesti med ostale? Ja, najbolj to, da se v tem hitrem tempu življenja, ki ga imamo danes, da bi se znali ustaviti za trenutek, se podružiti s svojimi bližnjimi in svojimi prijatelji, si vzeti čas za prijatelje in bližnje, z njimi se pogovoriti, podružiti, pozabavati. Punce bomo imeli zadnjo besedo, ne sem nadaljeval. Podavati. Pravzaprav mi se trudimo, ne, da to ne bi bila samo želja že v adventnem času, ki sem ga prej omenjal, ki ga pripravljamo. Pravzaprav še delamo ene take korake, da te božiče in novoletne želje ne bi bile samo želje, ampak da so res eni taki dobri temelji, tako da vsako nedeljo mi ponudimo, tako prav načrtno ponudimo ene dve taki drobni vrednotici, pač tako kot predlog, kar se nam zdi, da bi lahko nekdo naredil v svojem življenju, zato da bo božič res lep, ne, recimo ne vem, ustaviti se za trenutek, prisluhniti, smo recimo dali eno tako stvar prvo nedeljo, prisluhniti sočloveku, ne biti pozoren na človeka, ne, ali pa ne vem, zavedati se, kaj vse lepega nam je dano, ne. Ko se človek tega zave, potem je seveda takoj naslednji korak, ja, kako lepo, sem hvaležen za to, potem takoj praznik lep in je vse lepo, mislim, je že današnji dan lep, ne, kaj še lep praznik, ne, tako v tem smislu, tako da se mi zdi, da je fajn, da si vsak v sebi tako ene dobre temelje postavi za to, ne, da se ve, kaj je v resnici pomembno, kdo sem v resnici jaz, a sem se mogoče zdaj v tem vrvežu oddaljil sam od sebe, kje je moje življenje postalo zlagano, da se spet vrnem k samemu sebi, svojemu dostojanstvu, da se vprašam, kjer odnosi so mi pomembni, kaj je tisto, kar me res osrečuje, izpolnjuje in da v to vložim svojo energijo, ne, potem takoj postane vse lepo in svetlo. Zdaj je težko pri teh modrih besedah še kaj dodati. Jaz sem tudi ravno razmišljala, da mi je take lepe misli, ki sem jih namela za zaključek, jih je kar vzel iz jezika. Je pa tako, bom zaključila z lučjo miru, ker smo ravno v tem času. Velikokrat se nam zgodi, da ko luč miru prinesemo recimo ali na župnijo ali kakršnokoli ustanovo, se zgodi, da pride kakšen gospod ali pa gospa, ne, pa upihne tisto svečko, pa odnese svečo samo domov, ne, ali pa joj, dajte mi 5 sveč, nič pržganih, ne, bom jaz to pa pržigala na grobu ali pa ne vem kje, ne. In potem se mi trudimo razložiti, da je bistvo v plamenu, ne v sveči, da je plamen tisti, ki prinaša mir, plamen tisti, ki prinaša toplino, ljubezen. Pa to velja tudi za nas, da nismo mi sam kot neka oseba navzven čudovita, ampak da tudi to svojo čudovitost prinašamo tudi drugim ljudem, sploh v tem prazničnem času in še posebej tistim, ki imajo tega manj kot mogoče kdo drug. Lepe misli za zaključek, katerim ni nič kaj posebnega za dodati, razen to, da si seveda vsi želimo, da se uresničijo oziroma da vsak pri sebi poskrbi za to, da se v čim večji meri te želje tudi udejanjijo. Hvala lepa, Gašper Repše, za udeležbo in tudi za vso komunikacijo, da smo v tako hitrem času uspeli predstaviti krške skavte v prazničnem času. Hvala lepa, Špela Črnič, in pa seveda vaš duhovni vodja in tudi siceršnji videmski župnik in skavtski voditelj Mitja Markovič. Hvala lepa, da ste si vzeli čas, da ste prišli in želim vam lepe praznike, ki prihajajo. Hvala. Enako. Drage gledalke in cenjeni gledalci, pripeljali smo do konca malce že praznično obarvano oddajo, v kateri smo s krškimi skavti spregovorili o praznikih, o jaslicah, ki jih bomo postavljali prihodnji teden, in o miru, ki je potreben vsem nam in si ga seveda vsi želimo. Ne zamudite znova oddaje, ki bo na sporedu prihodnji torek, ko bo k nam prišel sam Božiček. Z njim bomo poklepetali še v bolj sproščenem vzdušju, kot smo klepetali danes, zato tega nikar ne gre zamuditi. Do takrat pa bodite lepo, imejte se prijetno in preživite lep teden. Nasvidenje.